Ljubljanska, da se tu že vidimo, da je celo se že zaprte. Ja. Okay. Potem imamo propolis. Veste, kako lahko nastane propolis? To pa smo dali. Preden začnejo drevesa, preden jim listi poženajo. Če ste že kdaj pošlata, te popke, iz katerih se listi razvijajo, so taki lepljivi. No? To smolo čebele naberejo, pa jo predelajo nekako propolis. Propolis je res taki naravni antibiotik. Čebele cel pan razkužijo, vse lukance v bistvu premažijo s tem propolisom. Tudi če dobijo kakšnega usiljivca v pane, ne? Recimo kakšno veho, kakšno nekaj, kaj je preveliko, da bi one pač to ven vrgle, pač v panju noter ga ubijajo. Na zadnji naslik je ena veha in v bistvu jo mumificirajo s tem propolisem, da jim ne razpada v panju, da kakšne bolezni ne bi se razdravljene. Ok, če veli strupno potem še.